Vidite kako je velik? Ne preblizu, Peter, ne preblizu. Če se bo ustrašil, lahko bi kjerega skočil. Vidite ga? Ga vidite? Mal je. Ja. Pa vam je všeč? Ja. Ker je na zeleni pravi zelen. Ja, samo pogled. Pod grlom pa je kak? Moder. Vidite? Repa ima tak. Zakaj je moder? Ja. A te, če ima rep ta zelena, če vena lahko spreminja barvo? Ne, ja, spreminja samo ni zdaj na hitro. Tako kot kameleon, veš, ta čas spreminja barvo. Čas. Ne preblizu, Peter, ne preblizu. Glava že postaja malo bolj modra. Ja, glava ima modra, to je samec, veš, samci imajo tako modra. Ja, vem, mislim, da mu cela glava kar najkrat postaja bolj modra. Ne, mu ne postaja. Bomo ga pustili, da bo šel zdaj? Ne, hodim, ja. Sem mogla. Ja. Te pa še ga glej ima. Pa, pa, zeleniče, kraj, da ne pokosi dobro. Ja, vse zato smo ga. Se pravi časno ustavili. Previdno stran. Ja, bova imela skoraj, Peter. Ja, ti imam skoraj stega mojega žiljiča. Prosim, stega? Košnjo stega. Kako pa je to možno? Peter, Peter, ne dvigovat, Peter. Prosim, ok, bomo ga zapustili. Pazi, imam svejo stran, da bila všel, veš? Ne, ja. Mali bi še ga gledala, Rada? A res. Kdaj bomo imeli pa kuška? Ne vem. Adi, noče odit. Vse bo, samo stran bomo morili, veš. Sej. Malo, ko bomo spet pognali, ko bomo zagnali kosilnico, bo pa sigurno pobegnijo. Adi, gledam, kako... A tu drži, Peter, tu drži, tu drži. Samo tega, ti drži, pazi. Ti drži, jaz bom pa potegnil, tole pa bom videl, če bo pobegnil zdaj.